takšnega materiala, da lahko trenutno edina poseže po naslovu, ki se mu lahko reče interkontinentalni evropski ali svetovni naslov. Najprej sem mislila, da vse za rekreacijo bo vse dobro in še zanimal me, tako da super, zdaj si pa ne moram predstavljati življenja brez njega. Zalepi to. To pa že, zdaj bilo. Pred boksom sem jaz trenirala 3 leta rokomet. In v bistvu je bilo čisto naključje, da sem prišla iz njega v boks. Moj oče je predlagal, da bi šla v kakšen borilni šport, predvsem zato, ker sem imela zelo nizko samozavest. Že prej bila sem vedno tiho v družbi. V bistvu tisti, ki me niso že prej poznali, ki me niso res osebno poznali, so mislili, kdo je to, pač sploh me niso opazili. Prvič prišla v dvorano, ko je bila stara 12 let, se mi je zdela malo smešno. Ampak ko je pa začela z treningom, prvim treningom, drugim, tretjim, četrtim, pa sem videl v njej neverjetno motivacijo za ta trening. Smo jo pelali na tekmovanje, na prvo tekmovanje je zmagala prvakinjo Hrvaške. To je bilo v enem diskaču sred noči in mene je že en teden prej čist adrenalin mi je tok nabijal, že en teden prej čist. Potem sem šla v ring in je v bistvu tudi ta trema, ki sem jo prej imela, ne vem, en dan prej je čista izginila in v bistvu sem se počutila, kaj da doma, da lahko, da zmorem to. Tam smo dobili ogromno odgovorov v Emi. Prvi odgovor, ki smo ga dobili, je to, da je psihično zelo stabilna. Drugo, da je rojena šampionka. V svetovnem pokalu, v glavnem, je zmagala. Indiko v finalu. To je bil en najboljših rezultatov v zgodovini Slovenije, v ženskem boksu. In takoj zatisnul, mislim, da je bilo pol leta, leto dni zatem, smo jo tudi odpeljali prvič na prvenstvo Evropske unije. Tam je deklasirala vse, tudi mene je presenetila, verjetno malo tudi sama sebe in zmagala vse za prekinitvijo, predčasno prekinitvijo in osvojila zlato medaljo. Na podlagi tega, kar sem doživel ne samo v slovenskem boksu, tudi kar se tiče v evropskem in svetovnem boksu, ko smo še delovali z Matejo Rajterčim, hodil po celem svetu na tekme, vidim v Emi enostavno en višek od vsega tega materiala. En višek, en dober, zelo dober potencial, združen z garanjem in talentom, ki treba ga kovati in definitivno smo sposobni osvojiti sam vrh. Ja, moje sanje so, da bi osvojila pas svetovne prvakinje, vendar vem pač, da to ne morem kar takoj iti se boriti za njo, zato pač imam namen. Moji cilji so, da grem lepo po korakih, postopoma pridem do tega dvoboja in da upam, da osvojim pas. Glede na to, da trenutno smo dali že eno profi borbo v Mariboru na večeru prvaku skozi, kjer je Ema premagala Hrvatico. 36 let staro Hrvatico, to pomeni 19 let starejši od sebe. So plani enostavni. Udeležiti se 2 tekmovanj še v letošnjem letu, v decembru. Prvo tekmovanje Banja Luki na Spartan Fight Nightu, kjer naj bi boksala z bokserko iz Nemčije. Zelo kvalitetno, zelo. Mislim, da se ona borila dvakrat za naslov svetovne prvakinje, sicer izgubila. Pa seveda drugo tekmo v Sloveniji, v Ljubljani, v vojašnici Edvarda Peperka, kjer organizira VKF Nati Čedin, tukaj naj bi se pa borila z zelo dobro srbkinjo. Plan je tak, enostavno, mene poprečjo ne zanimajo, tudi jej me ne zanimajo, gremo na zmago.
Trdo sem pripričan, da bo Ema dala svoje 110%. Za prihodnje leto pa seveda teh zmag, treningov in to, da je čim več, čim bolj kvalitetni, da so treningi. In čez nek period, da se lahko Ema bori že za naslov interkontinentalne prvakinje. To je za pas, ker je tega sposobna. Za dosego tega cilja je potrebno nič drugega, da čim manj poškodb, to je prvo. Drugo, da se še naprej uklaplja v neko svetovanje in seveda kot promotor še naprej Dejan Zarec, kateremu sem zelo hvaležen. Ne samo jaz, tudi Ema in starši in vsi, ki poznajo to zgodbo. Seveda na konc koncu pa vsega tega ni, če ni denarja. Ne? Trenutno se ukvarjamo s pokrivanjem stroškov iz lastnih sredstev. To pomeni, da starši, jaz osebno in tako dalje, da podrobno se sploh ne govorim. Potrebe, ki pa trenutno so, so pa sigurno nekje 10 do 20 krat sigurno večje na podlagi tega, kar imamo zdaj. Zaradi prevelikih stroškov ne moram hoditi na priprave v Nemčijo in se ne moram tako dobro pripraviti, kot bi se lahko, če bi imela ta finančna pomoč. In v bistvu tudi na več tekem bi lahko šla. Ema iz pravega testa, na katerem piše čempion.